Če se kjer sprašuje, zakaj imam brate hlače odprte, ne? Zato, ker sem se zredila, pa si ne moram več zapreti. Ne mora si hlače več zapreti. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Dobro jutro, dober dan. Kaj dogaja? Kaj bomo danes vi delati? Mami, zala tukaj iz dveh krožnikov vun se fujtra. Kaj pa te, mami? En krožnik mi dosti. Danes gremo na krole. Se sankat. Točno tak. Na sankice pa gremo Liama voziti. Jel, Liam? Pridi, amat. Ne, nima cajta, on zapije, ampak lea risanko. To je to. In gremo. Bam! Snegec, a kulko češ, ne? To je tako marzo tu, da nek urnik zebe. Uj, že še bomo pa mi, te... Moram si rukaviče dala. Že še bomo pa ti mi malo šankali, ne? Tule po ravnem. Po ravnem, Liam se malo boji, ne? Te pa gremo lepo počasi na en kratek sprehod notri po goši, ker pa še, ker kude pri nas ni goše, ne? Goša je samo snegeca, pa ni? Ni snegec, ali? Pa ti je všeč snegec? Pokaži ga. Uaj, snegeca imaš. Lekaj pa mami, kaj imamo delali zade? Selfira se. Gremo mi dva gremo gnati to te sanke naprej, ne? Poglej, kaka goša je, cela zasnežena. Vse posod sami snegec. To ima sva skup pelet. Le mami, tam je mami daleč v daljavi. Mi imamo se sama tudi spusla. Idimo naprej. Evo, a ti bo sem te šel. To. Mami, pa lahko laufa vzadi, je rekreacija. Mami, malo vinkaj naj. Baš ma se ustavila. Mami, dušu umvargla, ampak velje. Pokaži, kak se anglička dela nama. Bo mami pokazala anglička, ne? Mami, ko je hudiček, bo naredila anglička. Hitro pokaži anglička. Srednji česar v gozdu. Hlače imaš odparte. Trgovina. Kikifamily.shop. Trgovina Kikifamily.shop je odprta. Če se kjer sprašuje, zakaj imam brate hlače odprte, ne? Zato, ker sem se zredila, pa si ne moram več zapreti. Ne mora si hlače več zapreti, je rekla, ker se je zredila, zato ima odprti par šlus. Mami, seg drsa, jej. A ti bi tudi čel? Mami, padla 2 metra v globino, zdaj. Se je mami zadarila, je že rekel ne. Op, nogo vunda, da še imela mokro. A ja, ni se suho, vse. Zmrženo. To, brum, brum. He? Ne, hoš kam nega? Brc se šudrejo, pa se vse zruši gor na sadjo. Jej! Ja, bi se, ja. Ne, naj odrufim. Jej! Po tolkih poskusah. Kam gre ta zdaj? Tu dol gre ta. Da vidimo, kak bo to šlo zdaj. Nogica tu. Inizatja. Ajde, uiii! Inizatja, kako kam si dal? Ne boš dal šlo, če je v regi. Inizatja. Samo ovinka je v regi. O boj. Da sta prišla. Uiii! Wait for me, guys! Ajde, Liam, ček. Kakšni so občutki? Poj, kak je bilo. Kak je bilo? Liam. Še bi? Še kar, samo ona je dreva zaostavila. Gremo se nazaj gor.
mi smo se zaraz nahudili, uživali smo na polno, kaj ste januari, to je bilo ful zabavno. Po goši hodi takle, po divini pa se sankat, to je ni boljšega. Ka se ni takle lepo furat notri, med samim drevjem, ko je puno, puno, puno snegece gor. Poglejte. Ko pravljic, ja. Po toneli noce furamo. Zdaj gremo Božička obiskat. Na severnem poli smo zdaj. Ja, ja. Evo, zdaj pa tak, tisto, kar ste videli, ko smo se sankali, ne, pa uživali na snegeci, to je bilo posneto 4 dni nazaj. Zdaj smo malo pač bili vmes bolani, tako da ni nič, ampak zdaj gre na boljše. Ampak, vam moramo povedati, 2020 gre k koncu. Bilo je ful naporno leto, bilo je res nekih ful izzivov, mnoga vrata so se nam zaprla, ampak mi smo Kiki Family, ne, in mi se nismo dali. Naša družina je pridno rasla, v leto 2020 smo zbrali kar več kot 25 tisoč novih članov, oh my god, zdaj nas je že 33 tisoč, naredili smo več kot 80 novih videov, 6,5 milijona ogledov v tem letu, oh my god, dosegli smo nemogoče, ampak brez vas tega ne bi bilo mogoče. Zato se vam res vsakemu posebej zahvaljujemo. Iskrena ti hvala, da nas gledaš in da nam omogočaš, da strmimo k temu, kar nam je pomembno. In da živimo svoje sanje. Letos smo pa začeli tudi z razvijanjem svoje Kiki znamke. V to razvijanje je vključena celotna družina. Načrtovali, analizirali smo ful mesecev. Res bilo je veliko truda vloženega. Tako da ja, čakava še ogromno novosti, ogromno novih izdelkov, res ful imamo pripravljenega še, tako da pustite se presenetiti. V leto 2020 smo pa ogromno stvari dali skozi, se strinjate s tem, tisti, kjeri ste že od začetka tu zdravno, ful lepih stvari, jaz mislim, da si moramo to en skupek spominov pogledati za nazaj, je tak? Se strinjate, bomo si pogledali? Najljubše trenutke leta 2020. Gremo! Čuuu! Kingdom is overthrown. Meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you. This bond is
solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you.